energetike in se vedno soočamo, tam imamo točno vidimo, kakšni dolgi so. In zaradi tega, med drugim tudi prišlo do tega sanacijskega načrta, ki... Vsi so dvije opcije, vratno, mislim, da ja sem vedel opcije denar, mora prvi pol leta kupimo, da smo imeli denarja opcije, pa celo da nije sploh na vjetne. Definitivno je kritika, zakaj se razpis za leti Braš Porta ne gledali prej. Definitivno, da bomo za leto 2020 deležni, da smo dali en mesečni rok, da se zadeva popravlja. Verjamem, da ni 100% optimalno, da preteklosti prodan za 6 milijonov, tukaj pa planiramo 4 milijone dobička. Ali je želi toliko dobička potegniti iz teh podjetij? Pridobili več nepremičene materialne vrednosti, petič, varnost za svet. V prejšnjih letih ni bilo, je sama promocija ukrepov. Zdaj dajmo recimo primer Lackova cesta, ki je bila letos obnovljena. Tegajo kolesarje, ali ne, kaj je prav, da tudi celo se dogaja, da določeni inštruktori avtošol ne vejo. Manj kot minuta še. Kaj se dogaja. Prav se je dom tezno, mogoče tudi stadion nekoliko premaknjeni, ker seveda preče stitke za celorekno, tako časovno, ko se zelo izdela na prav računa 15-20. Jednali sta proračuna, ki sta doteženo na projekt, ki ga imamo v mestu, ki je nastalo zaradi slabega vode mesta v petih letih. In pa seveda tudi zaradi razmišljanja, ki je v velike meri bilo povezano. Kot kaže bilanca A primankljaj, vidimo, da dejansko je potem primankljaj bistveno nižji. Ampak ne... Hvala lepa. Upam, da ne bo prihajalo do kršitve poslovnika. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki, najlepša hvala za konstruktivno razpravo. Veselim se tudi drugega branja, ker bomo marsikaj, kar ste se želeli upoštevati. Želim vam lep delovni teden. Lahko noč.